Vremenoslavci so letošnje poletje uvrstili na drugo mesto na lestvici najbolj vročih po letu 1900. Oba poletna meseca nista skoparila z vročinskimi valovi. Vse skozi pa je temperatura vzdrževalo tudi lokalno politično dogajanje pod postojnjskim nebom. Politični znojev je bil vodstvo občine že zadnji junijski dan, ko je svetnik zvone Črnač župana Igorja Marentiča izpraševal o občinskih poslih podjetja Interim Alpe Adria in njegovega zastopnika Teodorja Kocmana, sicer vodjo volilnega štaba Mi znamo. Celovito pojasnitev pričakujemo na redni seji, je pa v tem času župan že ponudil obširen odgovor v postojnskem prepihu. Kritična javnost je pozorna na občinska ravnanja, še posebej po volitvah, ki naj bi postojno prinesle svež vetar, ne obremenjen z delitvami na naše in vaše. Izbira ustrezne ekipe je županova legitimna pravica, a kriterij izbire naj bo zgolj strokovnost. Ko gre za ključna področja občinske politike, bi župan moral brzdati apetite svoje politične skupine. V primeru postojske jame se problem na mesto Trezno za mizo rešuje na spolskem medijskem parketu, kjer političnim novincem rado spodrsne in ki ga izkušeni znajo izkoristiti sebi v prid. Odnosi s ključnimi partnerji so tako za podjetja kot občine izjemnega pomena, zato je odgovornost zanje v rokah najbolj izkušenih skrbnikov. Marentič je res, da podedoval hladen odnos med vodstvoma občine in postoljske jame DD, zato je bila naloga njegovega pogajalca toliko težja. Glede na trenutni izplen, se postavlja vprašanje, ali je župan stavil na pravega konja. Napadi prek medijev mečejo slabo luč tako na eno kot drugo stran in to znajo izkoristiti tudi politični tekmici in njihovi sledilci. Kako dolgo bo župan še užival tako veliko politično podporo, kot jo je bil deležen ob volilni zmagi? Skrajni čas je za stresnitev.